Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dobro jutro in dobrodošli na srečanju, ki smo ga naslovili. Je kar dolg naslov. Ustvarjalnost, ki vrača investicije. AV industrija, skriti adut slovenskega gospodarstva. Kaj mora Slovenija narediti, da ustvarjalnost spremeni v gospodarsko rast? Moje ime je Peter Frankl, sem direktor in glavni urednik časnika Finance. V veliko veselje mi je, da sem lahko danes z vami. Moja naloga pa bo danes predvsem to, da mirim strasti in, kar je še bolj pomembno, da odmerimo vsem pravi čas, tako da bomo pravočasno, da bo vse našlo svoje mesto v časovnem razporedu. Današnje srečanje je potrdilo tega, da smo prešli logiko, da umetnost, filmska umetnost, sploh kultura, ne sme biti nekaj takega, ki se ne sme srečevati s poslovno kreativnostjo. To je zelo dobro. Vse se da izračunati. Mislim, da je to nekaj povsem normalnega. So pa nekatere stvari, ki se jih ravno tako da izračunati, vendar jih je teže izračunati. Ampak vse se da. Kako naj se izračuna to, da sem kot mlad poba v 70 letih vsako soboto hodil na abonma v Pionirskem domu? Filmski abonma. Kako naj se izračuna to, kakšna je učinek tega, da smo v osnovni šoli hodili na športne dneve in seveda tudi na kulturne dneve, kjer smo si šli ogledati slovenski film. Ta film, mladi generacije, takrat sem bil celo jaz mlad, nam je pod kožo, je del nas, priča o neki pripadnosti. Jaz sem tudi zaradi te pripadnosti mogoče malo bolj samozavesten. Vem, kje sem, vem, kam sodim in tudi zato sem lahko tak, kot sem. Skratka, pravijo mi, da sem prodoren, tudi zasluga slovenskega filma gre za te moje lastnosti. Brez njih ne bi vedel, kje sem. Videli ste video, ko ste šli noter v dvorano, so bili filmski naslovi, Kekec, Vesna, vse to. Hodil sem na osnovno šolo Prule v centru Ljubljane. In Viba film ni bil daleč. Pravzaprav je bil blizu. In zaradi te povezanosti šole in Viba filma so ljudje hodili iz Viba filma iskati otroške statiste na našo šolo. Bilo je zelo zabavno. No, in kot statist sem leta, kot otrok, 9-letni, igral v filmu Idealist. Martin Kačur, saj poznate. No, in že tedaj sem doživel otroško travmo, ki seveda to ni bila. Ker sem imel podobno postavo, kot jo imam zdaj, je bila moja zadnja plat izjemno primerna za to, da me je učitelj, veste, kdo je to bil, udaril z ravnilom, ko smo šli poriti, vsi, ko smo šli iz razreda, ko smo morali teči. Skratka, tudi to je znamenje tega, da lahko smo, kar smo. Pripadnost, samozavest. Tudi zaradi te pripadnosti, zaradi tega ponosa, vem, da lahko tudi kaj bolje prodam. Vem, da lahko bolje nastopam. Vem, da sem to jaz, da smo to mi vsi. Naj pristavim za konec še svoj lonček. Tukaj ste pomembni ljudje. Ukvarjate se s kulturnimi politikami, s filmom, z umetnostjo, imate odločitev. Zdaj imam vnuke. Rad bi svojim vnukom v času streamingov predstavil slovenski film. Da se bova skupaj usedla za računalnik in da bova lahko skupaj gledala na računalniku, na telefonu, Kekca, Vesno, vse te stvari, s katerimi smo rasli in katerega izročila del smo. To je težko. Ne vem, zakaj, poskušal sem, pa je bilo težko. In tukaj pridem do financiranja. Pridem do financiranja vsega tega ponosa, izročila, ki gre iz roda v rod. In tako, dajte zrihtati to,
da bom lahko to gledal. Mogoče se da, vendar je zelo težko do tega priti. S tem sem pristavil svoj lonček. Hvala lepa, ker ste z nami. In na oder najprej vabim prvega govorca, pozdravni na govor. Gregor Štibernik, direktor AIPE, izvolite, oder je vaš. Izvolite. Hvala, gospod Frankl, za te lepe besede. Filma se nisem ogledal, ste pa tako zanimivo povedali, da bom šel definitivno poiskati in tisto sceno se bomo pogledali. Hvala lepa. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani predstavniki politike, stroke in gospodarstva. Kot direktor AIPA vsak dan vidim, kako izjemen ustvarjalni in gospodarski potencial ima audiovizualna industrija v Sloveniji. A hkrati tudi, kako pogosto jo še vedno obravnavamo predvsem kot kulturni sektor, čeprav je že dolgo veliko več od tega. AV industrija danes pomeni veliko in je pomemben del gospodarskega ekosistema in povezuje ustvarjalnost, tehnologijo, podjetništvo, izvoz in mednarodno konkurenčnost. Po analizi Deloitta, ki jo boste pozneje videli, ki je pokazala, da se za vsak evro vložen v audiovizualno industrijo vrnete nazaj 2, sem se znova vprašal, koliko bi lahko dosegli, če bi imel naš sistem enako stabilnost in politično soglasje kot AV industrije v državah okrog nas. Slovenija ima namreč odlične temelje. Ima talentirane ekipe, ima prepoznavne avtorje, ima močne koprodukcije, hitro rastočo postprodukcijo in ima izjemno evropsko povezanost. Imamo najsodobnejšo avtorsko pravno zakonodajo in imamo rekorden budžet filmskega centra. Kar nam manjka, je predvsem stabilnost. Sistem prepogosto niha glede na politične spremembe, kar industriji jemlje tisto, kar najbolj potrebuje. Zanesljivost, predvidljivost in dolgoročne investicije. Zato danes ne govorimo o kulturi, govorimo o gospodarski priložnosti. AV industrija prinaša delovna mesta, krepi turizem, spodbuja tehnološki in razvoj in ustvarja mednarodno podobo države. Širši gospodarski učinki so povsod v Evropi potrjeni, Slovenija jih pa še ne izkorišča v celoti. Evropske prakse dokazujejo, da je AV industrija lahko motor prebojev. Avstrija je s strateškimi spodbudami v kratkem času več kot podvojila svojo audiovizualno industrijo. Hrvaška pa je s stabilnim sistemom vračil ustvarila enega najmočnejših filmskih turizmov v regiji. Da o Madžarski sploh ne govorimo. Torej, Slovenija ima povsem primerljive predispozicije. Potreben je le politični konsens, ki presega mandatne cikle. Kot direktor AIPA pa vidim še neposreden vpliv. Ko sistem deluje, rastejo prihodke avtorjev, koprodukcije se širijo in slovenska ustvarjalnost na čelu z znanjem prodira na tuje trge. Ko pa sistem pade, izgubimo najprej ustvarjalce, nato trpi produkcija in na koncu država. Zato današnja razprava, ki je ključna, mora odgovoriti na naslednje vprašanja. Ali bomo AV industrijo obravnavali kot strošek ali kot razvojno naložbo? Ali lahko zagotovimo stabilnost podpore in financiranja ne glede na menjave vlad, ali želimo Slovenijo pozicionirati kot privlačno filmsko destinacijo, ki zna pritegniti tudi zasebni kapital. Verjamem, da lahko v naslednjih 4 letih naredite prelom, ki bo ta sektor postavil tja, kamor spada, med panoge, ki ustvarjajo rast, inovacije in globalno prepoznavnost države. Konsens v AV industriji obstaja, kar skozi 15 let obstoja dokazuje prav AIPA. Žogica je očitno drugje. Filmska industrija ni strošek, je investicija z visoko donosnostjo. In čas je, da jo končno začnemo obravnavati tako, s pogumnimi, jasnimi in dolgoročnimi odločitvami, ki bodo omogočile njen nadaljnji razvoj. Hvala in uživajte v razpravah. Najlepša hvala, gospod Štibernik. Zdaj pa na oder pride Saša Tabaković, predsednik Zveze društev slovenskih filmskih ustvarjalcev. Tudi tej organizaciji se zahvaljujemo za partnerstvo. Hvala lepa, gospod Tabaković, oder je vaš. Hvala lepa, bom zelo kratek. Spoštovani cenjeni gostje, hvala, da ste si vzeli čas in prišli na današnje srečanje. Dovolite mi, da vas seveda kot predsednik Zveze društev slovenskih filmskih ustvarjalcev, kot krovne organizacije slovenske filmske stroke pozdravim na današnjem posvetu, ki bo namenjen
kot ste lahko videli, enem delu soočanju političnih stališč, v drugem pa predvsem namenjen vprašanju, kako lahko slovenska AV industrija svoj ustvarjalni potencial še učinkoviteje pretvori tudi morda v gospodarski razvoj. To bo druga okrogla miza, na kateri se bomo pogovarjali. Podatki, kot je že rekel Gregor, kažejo, da gre za sektor z visokimi multiplikativnimi učinki, zato so predvsem, kot je bilo že rečeno, zelo pomemben je stabilen sistemski pogoj, res izjemna sodobna zakonodaja in pa tudi dolgoročno financiranje, ne glede na menjavo vlad, kot je rekel Gregor. Tako da hvala vam, da ste se udeležili v takšnem lepem številu in vas seveda v nadaljevanju tudi lepo pozdravljam. Hvala lepa, gospod Tabaković, bilo je kratko in sladko. Zdaj pa gremo po pozdravnih nagovorih na delo. Na oder vabim gospoda Aleka Parfanta, višjega svetovalca za poslovodstvo iz družbe Deloitte. Gotovo nam bo govoril o številkah. Je tako, gospod Parfant? Je tako. Izvolite, pridite. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni še z moje strani. Najlepša hvala organizatorjem iz časnika Financ in AIPE za povabilo in možnost sodelovanja na današnjem dogodku. Moje ime je Alek Parfant, sem višji svetovalec v podjetju Deloitte in sem del ekipe, ki je v sodelovanju z Zvezo društev slovenskih filmskih ustvarjalcev, AIPO in ostalimi deležniki v letu 2023 pripravila dokument s strateškim načrtom za razvoj audiovizualne industrije v Sloveniji do leta 2030. Naslov moje današnje predstavitve je, kot vidite, od filmskega kadra do gospodarske rasti, AV industrija kot gospodarski multiplikator, kjer vam bom predstavil ključne poudarke gospodarskega vidika prej omenjenega strateškega načrta. No, če si začetek pogledamo agendo današnje predstavitve, si bomo v uvodu na hitro dotaknili samega razvoja projekta, prej omenjenega strateškega načrta, dotaknili se bomo same strukture dokumenta oziroma današnje prezentacije, potem pa bomo prešli na prvi izmed dveh glavnih delov, kjer bomo pogledali ekonomske kazalnike AV industrije v Evropski uniji in v Sloveniji, ter na koncu predstavitve prešli na glavne izzive in postavljene strateške cilje. Kot že omenjeno, v letu 2023 je bil pripravljen strateški načrt za razvoj audiovizualne industrije v Sloveniji do leta 2030. Sami začetki tega projekta pa segajo že v leto 2019, ko je Deloitte pripravil študijo državnih podpor ter ekonomskih in fiskalnih učinkov audiovizualne industrije v Sloveniji. Za namen današnje predstavitve smo posodobili analitični del z najnovejše razpoložljivimi podatki, ohranili pa smo strateški del z izzivi in cilji do leta 2030 ter nekaterimi iniciativami, ki jih bomo kasneje podrobneje predstavili. Struktura današnje predstavitve v grobem sledi strukturi strateškega načrta. V prvem delu na levi strani diapozitivov je analiza stanja, najprej v Evropski uniji, nato malce bolj poglobljena v Sloveniji, potem pa bolj strateški del s strateškimi cilji, izpostavljenimi izzivi in iniciativami do leta 2030. Če začnemo s ekonomskimi kazalniki AV industrije v Evropski uniji, lahko opazimo, da so skupni neto prihodki AV industrije, kot jih vidite na prvem levem grafu, v letu 2024 znašali 70 milijard evrov. V opazovanem obdobju med letom 2021 in 2024 je opazen konstanten trend rasti, prihodki pa so se v opazovanem obdobju povišali za okoli 34%. Enak trend rasti je opazen tudi pri številu zaposlenih v AV industriji v Evropski uniji. Rahel padec je opazen le v letu 2024 ter v bistvu med koronskim letom 2020. V zadnjem letu, obravnavanem letu 2024, pa je število zaposlenih v AV industriji v EU preseglo 390 tisoč. Še eden izmed zanimivih podatkov je financiranje filmske produkcije v državah Evropske unije. Tukaj smo ohranili podatke iz leta 2022, saj v bistvu kasnejših zanesljivih podatkov ni na voljo. Letna investicija opazovanih držav med 14 opazovanimi državami v EU v filmsko produkcijo je v letu 2022 v povprečju znašala 0,02 celotnega BDP posamezne države, medtem ko je v Sloveniji ta odstotek znašal 0,01 odstotka, kar je predstavljalo nekje polovico povprečja.
Prehajamo na malce bolj poglobljeno analizo stanja audiovizualne industrije v Sloveniji, še predno pa se bolj dotaknemo samih številk in ekonomskih kazalnikov, je zelo pomembno izpostaviti multiplikator oziroma multiplikativni učinek, ki ga ima AV industrija v Sloveniji na številne druge oziroma podporne industrije v državi. V letu 2019 ocenjeni multiplikator učinkov v višini 1,8 pomeni, da je celotni ekonomski in fiskalni učinek te industrije enak 1,8-kratniku njenemu neposrednemu učinku. V praksi to pomeni, da za vsak ustvarjen evro prihodkov, ki ga audiovizualna industrija ustvari, le ta generira posredno še 0,8 evrov dodatnih prihodkov v podpornih industrijah, kot so gostinstvo, hotelirstvo in založništvo. Enak učinek je viden tudi pri ustvarjanju delovnih mest. Vsakih 10 delovnih mest, ki so ustvarjena v audiovizualni industriji, posredno generira še 8 delovnih mest v ostalih industrijah. Gospodarski subjekti znotraj audiovizualne industrije so v letu 2024 ustvarili okoli 231 milijonov evrov prihodkov. Če tukaj zraven upoštevamo še učinek multiplikativni, je skupni učinek 415 milijonov evrov, v obdobju med letoma 2015 in 2024 pa je v bistvu opažena rast prihodkov v višini 58%. Dobiček iz poslovanja oziroma kazalnik EBIT AV industrije v Sloveniji je v letu 2024 dosegel 31 milijonov evrov. Če si pogledamo fiskalne učinke, je AV industrija v Sloveniji v letu 2024 v državni proračun prispevala fiskalne prispevke v višini 53,6 milijonov evrov, ob dodatnih upoštevanju multiplikativnega učinka je AV industrija generirala še dodatnih 42,9 milijonov evrov fiskalnih prispevkov, tako da je celoten fiskalni učinek AV industrije v letu 2024 znašal 96,6 milijonov evrov. No, ker pa audiovizualna industrija v Sloveniji ne ustvarja prihodke samo na domačem trgu, temveč tudi na tujem, je pomembno tudi pogledati, koliko ustvarjajo prihodkov na tujem trgu. Če pogledamo obdobje med letoma 2015 in 2024, so gospodarski subjekti znotraj audiovizualne industrije v tem obdobju ustvarili poprečno 185 milijonov evrov čistih prihodkov od prodaje, od tega 26,1% prihodkov na tujem trgu. V zadnjem obdobju je opazen trend povišanja prodaje na tujem trgu, v letu 2024 pa so gospodarski subjekti znotraj AV industrije na tujem trgu ustvarili 78,6 milijonov evrov, kar predstavlja nekje dobrih 34% vseh prihodkov od prodaje. Enako opazen trend rasti se pokazuje tudi pri številu zaposlenih in samozaposlenih. V obdobju od 2015 do 2024 je ta trend rasti ves čas opazen. V letu 2024 je AV industrija neposredno nudila delo 1803 zaposlenim in samozaposlenim osebam. Če na to dodamo še multiplikativni učinek, skupni učinek znaša več kot 3240 zaposlenih in samozaposlenih oseb. Še eden izmed zelo zanimivih kazalnikov pa je dodana vrednost na zaposlenega. V letu 2024 je v Sloveniji audiovizualna industrija ustvarila 87,4 tisoč evrov dodane vrednosti na zaposlenega. S tem je v bistvu ustvarila višjo dodano vrednost na zaposlenega, kot vidimo na grafu, od informacijskih in komunikacijskih dejavnosti, prometa in skladiščenja, strokovnih, znanstvenih in tehničnih dejavnosti, gostinstva in drugih raznovrstnih poslovnih dejavnosti. V bistvu je zaostala samo za sektorjema poslovanja z nepremičninami in finančne in zavarovalniške dejavnosti. Pozitivne učinke audiovizualne industrije pa lahko merimo tudi preko primerov uspešnih tujih in domačih audiovizualnih projektov. Danes si bomo pogledali dva. Prvi, na levi strani, primer doprinosa tujega audiovizualnega projekta k lokalnemu gospodarstvu. To je snemanje Netflixovega filma v Piranu v letu 2022. Ta je trajal 17 snemalnih dni, vključeval 650 filmskih delavcev, ki so skupno ustvarili okrog 30.000 nočitev. Za namene snemanja oziroma državnega povračila je bilo namenjenih 2,5 milijona evrov javnih sredstev. Snemanje pa je povzročilo okrog 10 milijonov evrov prihodkov gospodarstva. Ker pa dodane vrednosti oziroma pozitivnih učinkov ne ustvarjajo samo tuji projekti, imamo še primer domačega projekta, to je snemanje filma Orkester v Zasavju in Slovenj Gradcu.
Šlo je za 31 snemalnih dni, v katerega je bilo vključenih 85 filmskih delavcev, skupno so opravili okrog 900 nočitev. Za namene celotnega filma je bilo porabljenih 490 tisoč evrov javnih programskih sredstev, za čas snemanja filma pa je to snemanje ustvarilo okrog 1,1 milijon evra prihodkov gospodarstva. Zdaj prehajamo v bistvu na drug strateški del. V letu 2023, kot sem že omenil, pri pripravi strateškega načrta za razvoj avdiovizualne industrije smo skupaj z vsemi deležniki identificirali 5 ključnih izzivov, s katerimi se je v tistem času in tudi še danes avdiovizualna industrija v Sloveniji ukvarjala oziroma pojavljali so se ti izzivi. Za namene današnje predstavitve bi izpostavil v bistvu 2. To sta neprepoznan gospodarski pomen in nezadostni viri financiranja. Pri neprepoznanem gospodarskem pomenu seveda ciljamo na to, da želimo izkoristiti celoten gospodarski potencial, pri nezadostnih virih financiranja pa zagotovitev ustreznega obsega. Najprej imamo neprepoznan gospodarski pomen. AV industrija v Sloveniji v očeh širše javnosti in tudi odločevalcev še vedno v bistvu ni prepoznana kot gospodarska dejavnost, kar v bistvu povzroča izpad potencialnega dohodka in tudi morda fiskalnih prispevkov za državo. Če izpostavim nekaj glavnih vidikov izziva, umeščenost AV industrije na področje kulture v celotni meri spada pod okrilje Ministrstva za kulturo, čeprav so morda nekatere izmed delov avdiovizualne industrije bolj primerne za Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport. Potem imamo Slovenijo kot snemalno lokacijo, kjer imamo na voljo številne atraktivne in čudovite snemalne lokacije, vendar je na številnih izmed njih snemanje prepovedano ali pa zelo, zelo omejeno. S tem povezano je tudi v bistvu privabljanje tujih produkcij za snemanje pri nas. Državne spodbude za tuje filmske produkcije igrajo zelo pomembno vlogo pri privabljanju tujih produkcij. V letu 2023, ko smo delali to raziskavo z sosednjimi državami in največjimi državami, je bilo opazno, da recimo Francija, Avstrija za državne spodbude na letni ravni sploh nimajo omejitve pri tem. Tudi Madžarska, ki je imela že v letu 2023 več kot 100 milijonov evrov letnega proračuna za vračanje državnih spodbud. Opazno pa je tudi, da vrednost v deležu stroškov produkcije vse največje države imajo okoli 30%, Avstrija celo do 35%. Če se pa zdaj dotaknemo v bistvu cilja oziroma izkoriščanja gospodarskega potenciala, načrtovani rezultat do leta 2030 je bil ustvarjena 1 milijarda evrov prihodkov in nekje 250 milijonov evrov fiskalnih prispevkov. Glavne izmed iniciativ, ki smo jih identificirali, morda bi tukaj izpostavil samo te, ki so kot nosilne, označene so z N, seveda prenos resorne pristojnosti za gospodarski in promocijski vidik AV industrije z Ministrstva za kulturo na Ministrstvo za gospodarstvo, okrepitev delovanja nacionalne filmske komisije po sistemu vse na enem mestu, ter pa povišanje najvišjega deleža in zneska denarnega povračila, kot smo omenili na prejšnjem slajdu. Tu imamo še zadnji izziv za danes, nezadostni viri financiranja. Še enkrat, tukaj so podatki iz leta 2022, prav tako na desni strani, ker zanesljivi podatki iz strani audiovizualnega observatorija niso bili na voljo kasneje. Kot opaženo v bistvu v letu 2022, kot že prej omenjeno, v bistvu je bila slovensko financiranje investicije v filmsko produkcijo glede na celoten BDP nekje polovica povprečja opazovanih držav. S tem povezano je tudi povprečen proračun slovenskega filma v letu 2022, ki je znašal okrog 0,9 milijonov evrov, povprečje v Evropski uniji pa skoraj dvakrat več. Izpostavljen načrtovani rezultat zagotovitve ustreznega obsega financiranja je, da bi bilo zagotovljenih 50 milijonov evrov javnih programskih sredstev ter tudi ostalih izven proračunskih sredstev za nemoteno in stabilno delovanje audiovizualne industrije. Glavne izmed iniciativ seveda postopno povečevanje javnih programskih sredstev na 50 milijonov evrov do leta 2030, razširitev dostopa do denarnih povračil za produkcijo AV del s tujih tudi na domača dela, razširitev oziroma določitev obveznosti domačih in tujih deležnikov AV industrije, da finančno prispevajo k produkciji slovenskih AV del, s čimer se seveda zagotovi tudi izven proračunsko stabilno financiranje, in razširitev kroga upravičencev iz namenskih skladov, kolektivnih organizacij, tudi na pravne osebe in vzpostavitev sistema podpore.
Vse omenjene iniciative, tako pri neprepoznanem gospodarskem pomenu, kot pri zagotovitvi ustreznega obsega financiranja, so ključnega pomena, da lahko avdiovizualna industrija v Sloveniji še bolje deluje kot že sedaj. Najlepša hvala za pozornost. Dobrodošli, ministrica, predsednik, dobrodošla še posebej vidva. Upam, da se imate v redu in da nimate preveč treme. Slišali ste gospoda Parfanta in je povedal nekaj številk. Kako komentirate te številke zelo na kratko, pa bi jaz kar takole začel od gospoda Lotriča, pa tako, potem pa od gospoda Brvarja, tako da bomo enakovredni. Hvala lepa za povabilo. Res sem vesel, da pravzaprav lahko govorimo o tej kreativni gospodarski dejavnosti, ki sliši na ime filma, sliši na ime AV, vizualizacija tudi. Pa veste, kaj mi je pri tem najbolj ostalo v spominu? Sem si ogledal PowerPoint oziroma so poslali na 130 straneh PDF, ki je malo starejši od tega, kar smo danes videli, in sem razmišljal, da bo treba ustanoviti podjetje, ki se bo ukvarjalo na tem področju. Je pa res, da pač te številke nam kažejo v primerjavi z Evropsko unijo. Meni na prvi pogled deluje samo to, da ne znamo izkoristiti evropskega denarja. Evropska komisija... Hvala lepa, gospod Lotrič, moramo iti naprej, ker drugače bomo vsi, vidite, koliko nas je. Pozdravljeni. Hvala lepa. Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz moram se odzvati na to tudi kot ministrica za kulturo zadnjih 4 let, kaj ti podatki in študijo zelo dobro poznam. Namreč je bila tudi ena izmed osnov te vlade in Ministrstva za kulturo za sprejemanje ukrepov. Podatki so bili predstavljeni precej zavajajoče, kaj ti podatki glede financiranja so bili še vedno iz leta 2022, medtem ko vse ostalo pa je bilo tudi iz 25-26. Mi smo dvignili budžet za kulturo za 2-krat, tudi za posamezen film in za celoto. Začeli smo financirati prvič kulturno-umetnostno vzgojo, festivale, stanovna društva z novimi razpisi. Dvignili smo tudi proračunska sredstva za filmsko produkcijo, ki so bila na rekordno nizki ravni, ko smo dobili dobre 4 milijone. Sedaj pa je to že samo za filmski center transferjev čez 11 milijonov, vse skupaj 14, z vsemi ostalimi 17. In zaradi tega so seveda številke drugačne, tudi če bi dali v primerjavo z drugimi evropskimi državami. In tudi drugi ukrepi, ki so bili predstavljeni v tej študiji, ne danes, ampak v študiji iz začetka našega mandata, so nekateri bili uresničeni. Bi pa povedala še to, glede gospodarstva, ravno zaradi Netflixa, takrat 2,5 milijonov je dala naša vlada dodatnih, smo se začeli pogovarjati z Ministrstvom za gospodarstvo, da bi bil zakon spremenjen, kajti zdaj ni zakonske podlage, da lahko da gospodarstvo dodatna sredstva, ampak tam te želje ni bilo. Kljub temu pa smo pripravili zakon, ki to vsebuje, in če bo sprejet, bo to tudi možno. Ampak vseeno, veste, gospa Vrečko, sej razumemo to, hvala za pripombo, vendar se ni treba jeziti preveč. Ja, hvala tudi vam za to neumestno pripombo. Hvala. Gospod Frešiček. Ja, lep pozdrav z moje strani. Jaz bi pa mogoče, ker smo številke že slišali, rad izpostavil, da seveda AV sektor je nek sistem, v katerem deluje več stvari, v katerem delujejo nek kulturni del, se pravi slovenska produkcija filmov in seveda ta mednarodna plat koprodukcij, ki pride v Slovenijo. In vse to skupaj tvori ta ekosistem. Številke se mi zdi, da so pomembne, zato da kulturo gledamo v Sloveniji večinoma kot strošek. Te številke nam definitivno kažejo, ne glede na to, kot je ministrica rekla, da so mogoče malo zastarele, ampak nam vsem kažejo, da ima zelo velik tudi gospodarski potencial, poleg kulturnega, in da bi na temu morali graditi spremembe, ki so pa nujne. Hvala lepa. Gospod Novak.
Ja, hvala lepa. Na podlagi tega, kar smo doslej slišali, bi morda dodal samo še to, da se mi zdi izjemno pomembno na ravni sistemske ureditve področja filma v Sloveniji, to, da imamo dolgoročno, stabilno in predvidljivo financiranje slovenskega filma, slovenske filmske industrije, kar z zadnjim dvigom, ki je dal že pozitivne rezultate, po moji oceni imamo tudi institucionalno imamo področje filma na ravni kulturnih politik urejeno primerljivo z drugimi evropskimi državami. Pomembno je to, da razumemo, da je področje filma potrebno financirati s kombinacije več virov. Eno so proračunska sredstva, drugo so mednarodne koprodukcije in tretje so zasebne investicije. In reč, ki je zelo pomembna, je ta, da je potrebno javnosti pregledno in na razumljiv način predočiti pozitivne učinke filmske industrije, zato da bi zaradi tega v javnosti imeli več razumevanja in več podpore za financiranje na področju kulture. Hvala lepa, gospa Humar. Vaš komentar k številkam. Dobar dan, bom komentirala številke, ki smo jih videli, pa tudi tiste, ki jih nismo, pa se ne jezim, ampak se samo, da ne bom kregana, ampak se samo strinjam z ministrico, da bi bilo prav, da bi videli tudi številke za obdobje od leta 2022 naprej, ker se vsi zavedamo, mislim, da v tej dvorani, da se je na področju javnega financiranja filmske produkcije in distribucije zgodil en velik preobrat, tako da odgovor na vprašanje, kako doseči, da bo stabilno in predvidljivo javno financiranje tega sektorja, tako da bomo ohranjali kulturno politiko, ki se pomena AV industriji in pomena filma zaveda in da se bodo torej ti trendi, ki so se vzpostavili v minulih 4 letih nadaljevali. Se pa strinjam tudi z gospodom Novakom, da je diverzifikacija finančnih virov izjemno pomembna in eno od izjemno pomembnih vprašanj, ki nas tudi čaka, je kako v bistvu od tega tako imenovanega revenueja, pa se opravičujem za angleško besedo, torej od tistega, kar uporabniki plačajo za to, da konzumirajo audiovizualne vsebine, spraviti nekaj teh prihodkov tudi nazaj k produkciji oziroma k ustvarjalcem. Najlepša hvala, gospa Humar. Dr. Ignacija Fridl-Jarc. Ja, prav lepo pozdravljeni. Torej, vesela sem, da smo lahko videli te številke, ki so vendarle v nekaterih stvarih verodostojne. To je dokaz o prihodkih na področju slovenske filmske industrije, ki so bili rekordni v letu 2022, kot smo lahko videli 74,8 milijona evra, kar pomeni, da so bili takratni ukrepi zelo učinkoviti po rekonvalescenci slovenskega filma po covidu in vse te ukrepe bi nadaljevali, namreč Netflix davek, potem cash rebate, denarna povračila. Vemo tudi, da smo leta 2021 pripravili novelo zakona o audiovizualnih medijskih storitvah, kjer je bil ta davek že vključen, pa ni bilo konsenza. Torej, nujnost, da bomo lahko vse te strategije in vse uresničili, je dejansko politični konsens. Takrat je na osnovi leve politične opcije ta zakon padel v državnem svetu in bi te dodatne učinke financiranja že imeli. Tako da poudarjala bi, da je pa seveda treba izkoristiti zelo različne vire financiranja, tudi zasebne investicije, koprodukcije, povezovanje z gospodarstvom. Hvala lepa, gospod Brvarš, vaš komentar k študiji. Hvala lepa, lep pozdrav seveda tudi iz moje strani. Predvsem, ker bi želel povedati, da se ne bi ponavljal to, kar so že moji predhodniki rekli. Želel bi povedati pa neko stvar. Najlepše bi se rad zahvalil Zvezi društev slovenskih filmskih ustvarjalcev in pa seveda IP ter vsem ostalim kolektivnim organizacijam. Namreč moram reči, da sam to stvar spremljam že 20 let. Pred 20 leti je bila ta situacija na tem področju zelo, zelo mizerna. In z aktivnostjo, z raznimi študijami, kot smo je danes videli od Deloitta in vsem tem, je ta nekako način dela začel dobivati veljavo, nekako upismenost, da smo ponovno začeli v te stvari razmišljati, se pogovarjati in iskati rešitve. Katerekoli stvari so se v teh letih zgodile, so bile dobrodošle, seveda te padci so ups and downs, kako leto bolje, kako leto vlada, katerakoli je to razume, potem seveda pade in tako naprej. In ta stabilnost, o kateri je bilo danes rečeno, se mi zdi zelo pomembna. In zadnja misel za ta prvi del, verjamem,
da bi na tem področju potrebovali nekakšen strateški organ, ki bi bil združen z seveda kolektivnimi organizacijami, ki se na to delo zelo dobro spoznajo. Zraven bi pa bili vključeni seveda od Slovenskega filmskega centra, Viva Filma, vsi ostali, predvsem pa tudi Ministrstvo za gospodarstvo, turizem, šport, Ministrstvo za kulturo, Ministrstvo za naravne vire, prostor, kakorkoli ga imenujemo, in da bi kreativno začeli iskati rešitve na določene probleme. Naj bo je to AVE našega področja ali tujega, ki prihaja na naše področje. Hvala lepa. Hvala lepa vsem. In zdaj bi prišli na naslednjo temo. Pred nami so volitve. Pravzaprav ste vsak od vas predstavnik določene stranke. Pa vas sprašujem takole. Gospod Lotrič, kako v vaši stranki, poenostavljam, rečemo NSI, lahko? Dobro. Že spet bom neumesten, ampak poenostavljam. Kako bi v vaši stranki vi sprejeli tako strategijo stabilnega financiranja, kako bi to vključili v program in kaj je vaša zaveza industriji, audiovizualni oziroma filmski? Hvala lepa. Zato, da bo informacija popolna, to pravi, jaz zastopam skupno listo Nove Slovenije, Slovenske ljudske stranke in pa Fokus Marka Lotriča. Hvala lepa. Torej, jaz bi se želel, da v bistvu preide film, če lahko tako rečem, iz državnega financiranja, iz javnega financiranja, iz pripetja na državni proračun, bolj na gospodarsko področje. Film je izrazito gospodarsko področje, ki mu je potrebno dodati kulturo, ki mu je treba dodati turizem, ki mu je treba dodati tudi zgodovino. Zato je tukaj gledano na film in na podporo. Poglejte, evropska sredstva so popolnoma neizkoriščena. Ampak to poudarjam zato, ker zakonodaja v Sloveniji tem kolektivnim, se pravi združenjem, to ne omogoča. Danes so društva, ko se prijavijo na razpis, dobijo denar ta društva, potem se avtomatsko pri nas prekvalificirajo v kolektivne. To je samo zakonska ovira, ki jo mečemo. Tako je, in nimamo evropskega denarja. Filmu pa moramo dati dihati, moramo dati seveda sredstva za to, da bojo predvsem ta del, ki se veže na naše, dajmo reči, tudi domoljubje, da povežemo vse dobre sile v Sloveniji, vso različno pestrost kulture in turizma, ampak turizem, kakor gledam, turizem je že del gospodarstva, ki že vrača nazaj v AV industrijo, sektor. Absolutno podpirati, a vendar, a ste videli 50 milijonov? Ne vem, a je to prava vrednost, nisem videl nobenega rezultata. Kaj bo potem, ko bo 50 milijonov vloženega, kakšen rezultat se bo pojavil? Hvala lepa, gospod Lotrič. Gospa Vrečko, izvolite. Ja, mislim, sam to bom rekla, jaz se ne čudim, da smo bili do tega mandata, kjer smo bili, ker take razprave smo poslušali tudi zdaj v državnem svetu, v državnem zboru, na odboru za kulturo, koliko je za film preveč denarja, kak ni gledan, kak je ne gledan in tako naprej. Ne? Pač za film je treba nadaljevati sistemsko. Bil je dolgo let ob strani in zaradi tega je bilo stanje slabo na strani financ in zakonov, ne na strani filmarjev. Mednarodne nagrade so v izjemnem porastu. Mi imamo tako število mednarodno prepoznavnih ustvarjalcev in ustvarjalk, ko še nikoli poprej. Zato je treba sprejeti sistemski zakon, ki smo ga uspeli narediti, ampak nam ga ni uspel uskladiti zlasti na strani z operaterji. Tam namreč je problem z filmskimi spodbudami. Potem je potrebno dodatna sredstva za digitalizacijo in digitizacijo. Tukaj pri dediščini imamo še nekaj korakov, delamo z evropskimi sredstvi, tudi kulturno-umetnostna vzgoja je financiranja za film z evropskimi sredstvi in tako naprej, tako da to so čista natolcevanja.
In treba je razumeti filmsko področje v celoti, se pravi ne zgolj celovečerne filme, ampak celoti kratki film in tako naprej, kot razvojno področje. In zaradi tega je v zakonu, tudi v novem zakonu napisano, da se del njih deli tudi na gospodarstvo. Kajti dokler bomo to razumeli kot nekaj zaprtega, samo sebi namenjen, da je evro, ki se vrže iz državnega proračuna, vržen proč, ne bomo prišli naprej. Kar pa je zdaj še zadnja stvar, je pa podpora kinematografom, kjer trenutno vemo, da je tudi določena blokada strani določenih kinematografov za predvajanje slovenskega filma. In ko se bo to odpravilo, ko bomo razumeli, da je nujno, da se filmi, ki se snemajo, serije in tako naprej, vidijo, tako na spletu, imamo bazo slovenskega filma, gospod Frankl, tam lahko marsikaj vidite, in imamo kinematografe, art kino mrežo, ki jo tudi dodatno spodbujamo, in zaradi tega je to ključno, ker tu se mi zdi, da so največji koraki, ki jih moramo vnaprej še narediti kot država. Hvala lepa. Pozabil sem omeniti, to sicer vsi vemo, sem reda radi, dr. Vrečkova zastopa Levico, zdaj gremo k predstavniku SD-ja, gospod Prešiček. Levico in Vesno. Se upravičujem. Jaz mislim, da je ta vlada, ali pa pod to vlado, bilo veliko narejeno za AV sektor, prišlo do velikih sprememb, vseeno je pa še kar nekaj stvari, ki se mi zdi, bi jih pa morali dokončati. In če pogledamo ta kulturni del, se pravi filmske produkte slovenskega filma, ki je tudi lahko komercialno zelo uspešno, kar smo ravno včeraj videli z 100.000 gledalci za en od slovenskih filmov. Tukaj se mi zdi, da vloga mora ostati na Ministrstvu za kulturo, ker to je ena od kulturnih panog in se pravi ta denar, ki mislim, me bo minister popravil, mislim, koliko 14 milijonov, ki je bil povečan za to filmsko produkcijo, bi mogel stati na Ministrstvu za kulturo. Seveda tudi vsa podpora, kot je bilo že rečeno, glede predvajanja filmskih. Pa obstaja drug del filma, ki so pa se pravi produkcije, kjer so pa tudi mednarodne produkcije, ki prihajajo v Slovenijo. In razmislek tukaj, tukaj govorimo zdaj v predlogu novega zakona, bi bilo 30% finančnega vračila za te mednarodne produkcije, ker bi bilo se treba vprašati seveda, zakaj ni 30% vračila za slovenske filmske produkcije, ki, kot smo videli v prezentaciji, isto ustvarjajo nek finančen izkupiček. In se mi zdi ta del, ker tukaj pa govorimo o zelo veliko denarja. Zdaj, mi smo imeli eno večjo produkcijo z Netflixovim filmom v Piranu, ampak po mojih informacijah bi bilo lahko teh produkcij veliko, ker so namreč te velike produkcije, ki o tem pridemo kasneje. Pridemo kasneje, v redu. In to, mislim, ta del, da bi bil lahko prenešen na Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport. Zakaj? Ker je pač proračun Ministrstva za kulturo veliko manjši, kot pa proračun Ministrstva za gospodarstvo in bi tukaj seveda lahko bil potem izkupiček veliko večji. Hvala vam lepa. Gospod Novak zastopa Demokrate. Izvolite, gospod Novak. Ja, hvala lepa. Tako kot morajo biti proračunska sredstva dolgoročno stabilno načrtovana, je smiselno, da so tudi kulturne politike na področju filma dolgoročne, predvidljive, stabilne. Jaz še nisem slišal ene resne strokovne razprave v zadnjem času, ki bi polemizirala, radikalno polemizirala s tem, ali je institucionalna ureditev področja filma v Sloveniji ustrezna in ali je nemara potrebno film v celoti prepustiti trgu kot gospodarsko dejavnost. Tako da mislim, to najbrž ni kakšnega resnega dvoma, da je potrebno nadaljevati s kulturno politiko, kot je začrtana in se izvaja že v zadnjem obdobju. Mislim, da je zelo pomembno, da imamo na področju kulture dve strokovni, neodvisni instituciji, ki skrbita za razvoj področja, korak ali dva proč od politike. Mislim, da je to dobro in pomembno. Ena je seveda SFC, druga je JAK. To je smiselno, to institucijo je potrebno na področju filma opolnomočiti, jo okrepiti in ji dati vse vzvode, ki jih lahko ponudi kulturna politika, da to področje
avtonomno, strokovno in z najboljšimi rezultati razvija tudi v prihodnje. Še dve stvari se mi zdita pomembni. Privabljanje tujih filmskih produkcij z dobrimi pogoji in spodbudami ima številne pozitivne učinke tudi na domačo filmsko produkcijo, zato se nam zdi to eden od pomembnih ukrepov. Drugi je seveda sočasna krepitev domačih projektov in koprodukcij, pri čemer mislim, da bi sistem denarnih nadomestil bilo potrebno izvzeti iz proračuna Ministrstva za kulturo, ga prenesti na Ministrstvo za gospodarstvo, kjer so lahko ta sredstva tudi višja, 30%, morda še dodatnih 5% za snemanja v manj razvitih regijah v Sloveniji. Ne nazadnje je tam moč zagotoviti višja sredstva, tudi v povezavi s turizmom, s turistično promocijo in tako naprej. Hvala vam lepa. Gremo gospe Humar, vi zastopate Svobodo. Hvala lepa. Super, da se danes pogovarjamo o razvojnem, gospodarskem, fiskalnem potencialu AV industrije, ampak če smo zelo realni, situacija v nekem splošnem javnem in tudi splošnem političnem diskurzu je precej drugačna oziroma precej bolj žalostna od tistega, o čemer se danes pogovarjamo. Še vedno smo ujetniki različnih mitov, recimo mita o stradajočem umetniku, se pravi tega mnenja, da umetnost vzdržujemo iz nekega občutka zgodovinske dolžnosti, ampak komaj, lih toliko, da preživi, in še bolj nevarnega mita te tako imenovane koristne umetnosti, kar se mi zdi, da se z nekimi novimi političnimi gibanji zelo širi po Evropi. Se pravi, umetnost podpiramo samo, če ima neke grobe, takojšnje prihodkovne ali pa propagandne učinke. To je oboje škodljivo in ne pripomore k temu, da lahko ustvarjalni sektor na področju umetnosti, pa tudi na drugih področjih učinkovito razvijamo v tej državi, in so tudi nekateri politični diskurzi, ki tako obliko javne debate vzpodbujajo. Se pravi, da po mojem mnenju, po mnenju Gibanja Svobode, bistveno, da dejansko družba vzpostavi tak odnos do ustvarjalnosti in ustvarjalcev, da bodo lahko ustvarjalci v državi svobodno dihali in tudi, da bodo ustvarjalci iz drugih okolij prihajali s svojimi produkcijami, s svojimi projekti v državo. Bi pa omenila ob tem še en zelo pomemben vidik, ki ga mogoče nismo načeli, znanje. Vsak v bistvu pove, da je tudi na področju AV industrije znanje, torej kompetenca, tisto, kar daje Sloveniji zelo pomembno primerjalno prednost. Mi smo v zadnjih 4 letih med drugim tudi podvojili sredstva za znanost, raziskave, inovacije in razvoj, in se mi zdi, da se en del, predvsem skozi ta tehnološki vidik, prelije teh sredstev tudi v AV industrijo. Hvala lepa, gospa Humar. Dr. Ignacija Fridl Jarc. Ja, hvala lepa za besedo. Rada bi poudarila, kot sem prej govorila o nujnem političnem konsensu, da je seveda potreben tudi nek strokovni konsens na področju filma med samimi ustvarjalci. Tudi tukaj danes manjkajo nekateri manjši producenti, ki na to ves čas opozarjajo, in pozabili smo, da smo dejansko prejeli nedavno opomin Evropske unije o implementaciji, neskladnosti zakona glede avtorskih pravic, tako da bo tudi to treba dejansko konkretno reševati. Rada pa bi poudarila, da je seveda treba sprejeti določene zakonske spremembe, ki so bile strani nas pomladi 2022 že predlagane. Torej, ideja enotnega slovenskega audiovizualnega centra, zakonodaja, ki bo omogočila nove izvenproračunske vire financiranja, že omenjeno povezavo z direktivo o audiovizualnih medijskih storitvah, že omenjeno naš ukrep glede Netflix davka, ki je nujen in ki je že v našem predlogu leta 2021, ki ga je leva politična opcija zavrnila, upošteval tudi digitalne platforme, kot so YouTube in Facebook, in v tem primeru bi prejeli 6% prispevek od bruto prihodkov vseh ponudnikov audiovizualnih medijskih storitev, ki bi šle neposredno seveda filmski ustvarjalnosti. Odločno seveda zagovarjamo tudi cash rebate, torej denarna povračila za vse tiste, ki
za tuje produkcije pri nas. Tudi to je bilo sprejeto že v PKP ukrepu za časa COVID-a in se je izkazalo za zelo uspešno. V letu 2022 je bilo rekordno vrnenih 2,5 milijona evrov. Skratka, vse te ukrepe bi nadaljevali na vsak način, pa tudi se zavedamo pomena, da je vsebinsko seveda film, umetniška ustvarjalnost, ki absolutno sodi z tega vidika zakonodajno tudi na področje Ministrstva za kulturo, da pa se te gospodarske in druge vsebine in tudi sredstva prenašajo na pristojno Ministrstvo za gospodarstvo. Hvala lepa še gospod Bervar, Prerod. Hvala lepa. Jaz bi nekako se vseeno dotaknil tistega, kar sem prej tudi začel, in to je predvsem nekaj, da se je iz leta v leto, pa predvsem v zadnjih letih, ta razumevanje filmske AV industrije nekako izboljšalo in da so se naredili določeni dobri koraki v to smer. Ampak ta intenziteta mora biti in iti naprej. Ena od teh je tudi takšen pogovor, ki ga imamo danes, kjer se odkrito pogovarjamo v teh priložnostih, ki jih mi imamo. In ta intenziteta se lahko poveča ne samo v domači produkciji, ampak tudi tuji. Tukaj je tista stvar, kar se mi zdi zelo pomembna. Dejstvo je, da to ostaja in mora ostati na Ministrstvu za kulturo, pa vendarle tega sodelovanja, o katerem sem prej tudi povedal, je premalo. To se pravi, nekako ne znamo skupaj poiskati priložnosti, ki bi omogočala še dodano vrednost. Vi ste vsi nekaj omenili razne nadomestila in tako naprej. Poglejte, mi s tem dobimo neko veliko prepoznavnost, tako Slovenije. Mi imamo prednost, da smo majhni. Majhni v smislu, regionalnem smislu seveda. V smislu tega, da lahko določene centri, ki pridejo iz tujine, lažje posnamejo določene stvari v eni pokrajini, drugi pokrajini. S tem povečujemo turizem, s tem dajemo gospodarstvu dodano vrednost. Predlagam, da nekako strnimo vrste in najdemo vse to, kar je dobro za film, slovenski film, ki ima res lahko zelo, zelo veliko prihodnost. Hvala lepa. In zdaj mi se še vedno ukvarjamo z nekaterimi dilemami, ki so mogoče bi lahko bile že del preteklosti. Kje najti konsens? Ne? Videli smo različna stališča, predvsem na tej strani. Ali je iskanje konsenza pravzaprav manj smiselno početje? Gospod Lotrič. Iskanje konsenza in pogovor, dialog, to je ključ do tega uspeha. Verjetno je treba odgovoriti na eno vprašanje. Res je, Ares je namenil 2-krat toliko denarja in marsikateri denar gre tudi v film oziroma bom rekel, ta del razvoja in raziskav. Nažalost pa v prejšnjem letu sploh ni bilo razpisa. O tem je catch, ker Aris prejšnjo leto ni razdelil denarja, tako da jaz se opravičujem vsem raziskovalkam, raziskovalcem, da tega denarja tudi na področju kulture niso morali porabiti. Drugače pa, ja, Evropska komisija zahteva od ministrstva do konca marca odgovor z področja, ki je bil omenjen. Tukaj zahteva zelo jasna stališča, mi pa teh stališč nimamo. Jaz si želim, da ob zamenjavi vlad ne bi prihajali do tako drastičnih sprememb v financiranju, bom rekel, določenih produkcij oziroma izvajalcev tega. Mi moramo za to predvidljivost postaviti, zaradi tega, da bo znan gospodarski del, kot sem prej govoril, bi dodal temu kulturnemu delu, ki že obstaja. Zato, če se bomo mi navadili sodelovati med kulturo in gospodarstvom, bo tega denarja 3-krat to, ne 1+1. In zato lahko samo pogledamo Nemčijo in Francijo. Na enak način delata. Ampak Nemčija, ker zna, izkorišča pač v glavnem polovico od svojega denarja, ima evropskega denarja, ki ga mi financiramo, tudi Slovenke in Slovenci. Meni se gre ključno za to, da ustvarjalci, to je tako kot povsod drugje. Enkrat, ko se znanje skoncentrira, ko imamo vse od producentov, igralcev, studijev, ne vem, da ne bom pozabil režiserjev, katerega koli scenografov in scenografin.
Dajte, ko mi zgradimo to znanje, potem mi moramo to terati naprej, ne samo z javnim denarjem. Sam to želim povedati. Javni denar naj bo fiksen, naj bo stabilen, naj se ve, kaj bojo dobili drugo leto, pa v 4 letih naprej. Ampak meni se zdi ključno, da poskrbimo za to, da denar iz gospodarstva, ki je na voljo, pride v ta del. Hvala. Izvolite po vrsti. Ja, samo hotela bi povedati, da ne noben ni zamudil razpisa, Aris ne daje razpisov za film ali pa filmsko industrijo. Potem, seveda, konsens je ključen, ja, ampak jaz se spomnim ene razprave v Državnem zboru v tem mandatu, ko me je res izjemno užalostila. Zakon o poplavah. Tam noter je bilo res nekaj malega predviden, da se nadomešča za poplavljena 2 filma sta bila 10.000 evrov za filmski dan. To je bilo ena najbolj izpostavljenih stvari, kako diskreditirati zakon o poplavah. Pač tukaj se tudi vidi konsens politike in jasno je, da ga je treba iskati in zato je treba sprejeti tudi nov zakon, v katerem so vse te spodbude, ampak nažalost seveda je tudi na gospodarski strani potem odpor, kar ti to pomeni določena sredstva, to pomeni točno to direktivo, mi jo znamo implementirati in tudi odgovor na tisto drugo direktivo sem že prej omenila. Kar je treba za naprej pogledati je, kako razvojno usmeriti. In en ključnih sprememb zakona je, kako se gospodarstvo lahko sploh vključi. Ministrstvo za gospodarstvo, ker zdaj se ne sme vključiti ministrstvo, po tem zakonu ne. Tako da že tu imamo mi težavo, ne? Na zakonodajni ravni. Ampak ni bilo trenutno, da bi lahko to spremenili. Volje. Potem na drugi strani so zunanji izvenproračunski viri, različni izvenproračunski viri, hkrati pa je nujna filmska vzgoja. In to se mi zdi pa res zelo pomembno, da se vzgaja najmlajše. Mi trenutno imamo nekaj mladinskih filmov, ki dosegajo odlične rezultate in to seveda je vse skupaj povezano za to, da mi vzgajamo mlade gledalce, ljudi, ki bojo razumeli film, ki bojo imeli radi film. In tukaj pa so ti projekti tudi iz EU financirani tako zelo potrebni. Hvala lepa, gospod Prešiček. Mislim, iskanje konsenza je zmerno dobro, ne? Ampak moramo pa sistem poznati ali pa moramo vedeti, kako to deluje. Zdaj, tukaj smo se večkrat pogovarjali, da je premalo EU denarja. Ne? Zdaj, producenti, ki tam sedijo nekje na sredini, vedo čisto točno, da brez EU denarja se skoraj noben film v Sloveniji ne bi posnel. Torej, smo tukaj uspešni. Potem govorimo o EU direktivi glede avtorskih pravic, kar je bilo omenjeno. Mogoče spet bi bilo samo potrebno, da bi kdo prebral, kaj tam zares not piše. Pač EU nam pravi, da ni pravilno, da imamo monopolne kolektivne organizacije. Seveda to reče Nemčija pri 80-milijonskem trgu. Ne? Zdaj si vi predstavljate, da bomo mi imeli v Sloveniji, ne vem, zdaj tukaj organizira AIP ali pa katerakoli druga kolektivna organizacija, jih bomo imeli 10, se pravi, bodo na trgu, bodo konkurirali za najboljše igralce, ki največ igrajo in s tem se je tudi največ denarja prinašajo tem organizacijam. Zdaj, gospod Lotič, če ste za to, ne, jaz ne vem, zato jaz pravim, politika se velikokrat pogovarja o stvarih, ki jih zares ne pozna ali pa prepovršno pozna, da bi tukaj lahko res karkoli govorila. Socialni demokrati, pa tudi jaz osebno, nisem za to, da nam EU reče in zahteva od nas, da moramo imeti konkurenco na področju kolektivnih organizacij. Ker še enkrat rečem, potem bom jaz, pa mogoče bo ministrica zasta ustanovila kolektivno organizacijo, prepričala 10 najboljših igralcev in igralk, mogoče še s parimi tujimi podpisala pogodbo in bo to. Ostali igralci in igralke in ostali, ki dobivajo pa tukaj za svoje dela avtorske pravice, naj pa pač ne bo zanimalo. To pomeni to, kar nam Evropa hoče vsiliti, ne? In jaz pač nisem za to. In jaz mislim, da se Evropa tudi mogoče kdaj moti in imamo tudi primere v tujini, kjer pač tako ni. In zakaj tukaj Slovenija ne bi kot država poslala pač odgovor, da se mogoče z Evropo tukaj ne strinja, obrazložila specifiko naše situacije, ki je. Se pravi, konsens absolutno, ampak res bi pričakoval, da malo več poznamo sistem, da lahko do tega konsenza tudi pridemo. Gospod Novak. Zdaj po dopolnitvi v zadnjem krogu se zdi, da tukaj prisotni vsi podpiramo to temeljno zavezo, da je potrebno slovenski film in filmsko industrijo financirati tudi proračunsko, kar me veseli, to je gotovo pomembno.
Sicer pa velja, da temeljno usmeritev kulturne politike za neko daljše obdobje določa resolucija o nacionalnem programu. Ta je običajno v državnem zboru sprejeta z veliko ali pomembno večino. Politika se gotovo mora soglašati in se strinjati in podpreti financiranje področja kulture in tudi razvoj tega področja. To, kar pa bi se morda še enkrat vrnil, pa sem že uvodoma nekaj o tem rekel, zelo pomembno je, da kulturna politika vedno znova zna javnosti, tudi skeptični javnosti ali pa javnosti, ki temu ni naklonjena, predstaviti pozitivne učinke financiranja posameznih sektorjev znotraj kulture. To gotovo pomembno in velja tudi za področje filma, tako kot bi veljalo za področje, gledališča, ker na ta način dobiva to področje in kultura v celoti večjo podporo v javnosti, in ko ima večjo podporo v javnosti in ko javnost razume, zakaj je potrebno v Sloveniji z dobrima 2 milijonoma prebivalcev neko področje dobro financirati, če želimo, da se razvija in živi, potem tudi na področju politike ne bo nikakršnega dvoma, in to pri nobeni stranki. Hvala lepa. Oprosti, Vesna. Hvala. Ja, ne, sem samo hotela vzbuditi malo strasti, ker si rekel na začetku, da boš miril strasti, pa sem ti hotela dati strasti zamiriti, tako da si zaslužiš honorar. Evo, ja, vsi smo za konsens, ne, seveda, ampak doseči konsens med nekom, ki bi dal in nekom, ki bi vzel, je v bistvu zelo težko. Jaz ne vem, če ima gospod Novak prav, ko pravi, da vsi, ki sedimo za to mizo, menimo, da je treba vlagati javnofinančna sredstva v AV industrijo. Jaz gospoda Lotriča tamle sem razumela, da bi bilo treba javna sredstva zmanjšati in dobiti več virov iz gospodarstva, ker je film bolj gospodarska kot kulturna dejavnost. Popravite me, sem se mogoče zmotila. Kar se tiče mene, kar se tiče gibanja, smo absolutno za to, da sredstva za film in sredstva za kulturo v naslednjem 4-letnem obdobju rastejo še naprej tako, kot so do zdaj. Jaz pa ne vem, če vsi, ki sedimo za tem omizjem, tako menimo. Ne vem, pa dajte povedati, zame brez javnih sredstev v Sloveniji filmske produkcije ne more biti. In se mi zdi, da včasih prav pademo v to past. Bom dala en primer športa, bom hitro, Peter, se opravičujem. Ampak, ne vem, UAE Cycling ekipa ima proračun 60 milijonov evrov. Naš slovenski program za šport je težek 16 milijonov evrov, pa smo bistveno povečali tudi ta sredstva v primerjavi s prejšnjimi leti. Ampak, če ne bi bilo programa za šport, ki financira mladinske dejavnosti, otroške dejavnosti, civilno-družbene dejavnosti, osnovno infrastrukturo, tudi Tadeja Pogačarja ne bi bilo. Se pravi, da mi moramo to visoko, stabilno raven javnofinančnega vlaganja v AV produkcijo ohraniti, če se potem želimo pogovarjati o nekih gospodarskih presežkih in zasebnih investicijah. In še zadnja beseda, če bomo ukinili RTV prispevek, kot si nekateri želimo, bomo pa sploh izgubili izjemno pomembnega producenta in izjemno pomemben AV segment. Ampak vi si tega ne želite na Svobodi? Mi si tega absolutno ne želimo. Dvignili smo vsi skupaj, ne Svoboda, ampak vlada RTV prispevek, poželi ne prav veliko simpatij med publikumom zaradi tega, ampak to naredili iz nekega temeljnega občutka odgovornosti do te države. Hvala lepa, dr. Ignacija Fridl. Ja, zakaj tako zelo poudarjam ta konsens? Ker dejansko samo na tak način bomo lahko tudi medresorsko intenzivno povezali tako področje kulture kot gospodarstva, kar je najbolj pomembno na področju torej filmske oziroma AV umetnosti in ustvarjalnosti. Nikakor se ne strinjam z gospodom Prešičkom, da pač politika ne pozna stvari. Stvari tudi proučimo in strokovno razmislimo, tako da vse strategije so zagotovo strokovno pripravljene, predvidevam, vsaj pri nas. Kar pa zadeva Evropsko unijo in odnos do nje. Želimo si zelo velika sredstva iz Evropske unije, tudi film jih črpa in še večja bi si želeli. Zato je seveda treba sprejeti tudi nekatere pogoje Evropske unije, če si pač njen član.
In pri tej direktivi, ki sem jo že dvakrat omenila, glede Netflix davka, je bil problem dejansko to, da mi konsenza nismo mogli dobiti zaradi določenih domačih lobistov, ki bi morali enako kot tudi vsi tuji, a ne, lastniki platform plačevati določen davek. In enostavno bomo morali sprejeti konsenz, ali si torej evropska sredstva želimo, ali želimo na tak način spoštovati tudi evropsko zakonodajo, ali bomo zato žrtvovali tudi nekatere pač svoja stališča, ki pač nam niso tako ustrezna, pa zato imeli bistveno več sredstev za slovenski film. In mislim, da je to interes vseh nas. Hvala lepa, gospod Brvar. Sam osebno menim, da nekako kultura ali pa kulturna politika bi morala spadati vsaj v Sloveniji, v državno-tvorno ministrstvo. Mi izhajamo iz neke kulture. Mi smo lahko, vsaj zgodovinsko in danes, kakorkoli gledano, lahko ponosni na to. In zato jaz sam osebno ne razumem tega, da imamo neko, bom temu rekel, prispodobi levo in desno politiko, ampak imamo kulturno politiko, ki jo moramo skrbeti za naše zanamce. Tudi sam menim, da je raznolikost 27 držav ena prednost, ki jo mi lahko damo. In jaz sam osebno mislim, da lahko na področju kulture tudi mi marsikaj povemo. Povemo tudi, da smo malo drugačni, da imamo določene specifičnosti, ki jih pač moramo upoštevati. Zato verjamem, da je ta konsenz, ki ga bomo nekako iskali v prihodnosti, poglavitna stvar v smislu raznolikosti iskanja pravih ciljev za to področje. Področje filma, področje kulture, področje česarkoli. Zato mislim, da vsi ti različni pogledi, ki prihajajo do nas, na nek način bremzajo ali nekako onemogočajo umetnosti, da bi se še bolj razvila. Hvala. Hvala lepa. Gospod Lotrič, to je zdaj finalna runda. Kaj je za vas največji bav in kaj je za vas tisto, kar je za AV industrijo dobra vila? Ja, dobra vila za AV industrijo mora biti sodelovanje. In vse, kar bomo dali, prej smo videli, da je 1,8 kratnik je multiplikator vsakega dela, ki ga ugradi vsak posameznik. In zato mislim, da bi vsi skupaj, če bi, pogledajte, 4 leta so kolegi imeli čas, da bi spremenili zakon. Pa da niso. Se pravi, prepustili so ga naprej. Ne vem, kaj bo z njemu. Ampak pogled, sodelovanje na temu, da mi dodamo denar, ki pride iz javnega budžeta, je samo seme ostalem denarju. In tukaj moramo odpreti vrata tujim produkcijam, da se jim povrne že samo skozi DDV, ki ga je 22%, dodamo še 10%, oni bojo toliko tega denarja že takoj, ko pridejo v Slovenijo, porabili na področju turizma, na področju gospodarstva, na področju obrtništva, ki ga tako in tako vsak film potrebuje. O tem sem govoril, da je treba samo dodajati tukaj zraven denar in, a veste kaj, vsi zelo lepo in radi pogledamo slovenski celovečerec ali pa slovensko serijo. In to kot od mojega rojstnega dne naprej je bil Kekec, danes pa poslušamo in gledamo filme, ki nas dejansko poenotijo. Jaz mislim, da je film tako kot prevc na skakalnici. Mi vsi navijamo skupaj za tega igralca, za to igralko. Mar ni tako, da jo lahko še peljemo v tujino, jo podpremo, da ta naš film vidi še, ne vem, toliko milijonov Evropejcev in svetovljanov. Hvala lepa. Gospa Vrečko. Ja, poglejte, tule se spomnim opozicijskih strank v tem mandatu, ko sta bila nominirana za Oskarja Moški ni mogel molčati, kratek film, in Fiume morte. To so slovenski koprodukciji. In vse, kar sem dobila, jaz pa seveda vsi tudi ustvarjalci zraven po družabnih omrežjih, je, da se financira tujce, balkansko produkcijo in tako naprej. Mislim, pa to so blagi komentarji. Treba se je tudi zavedati, da so koprodukcije tudi eden pomembnih stebrov slovenskega filma in da naši ustvarjalci in ustvarjalke sodelujejo tudi pri njih. In ena izmed prvih stvari, ki je nujna, je seveda
preprečiti žaljiv odnos do vseh, ki sodelujejo. To, kar pač je naš največji temelj in vrednost in zakaj se je vredno boriti in graditi naprej, so seveda vsi, ki v filmu ustvarjajo. Ampak s slabimi pogoji bojo šli slej ko prej naprej, tako da je treba finančno in zakonsko stvari krepiti. Hkrati pa je veliko samostojnih kulturnih delavcev med njimi in tudi zaradi tega so te ukrepi, tisti, ki pač delajo kot taki, tudi pomembni. Pomembno pa je seveda razumevanje, da kadar, če želimo prenesti to direktivo v celoti, mi smo in za kje je zakon obtičal v komunikaciji tudi seveda z operaterji, čeprav smo veliko sedeli, probali najti rešitve, smo že kar bili, da pač nažalost to pomeni tudi neka sredstva iz zasebnega sektora, kajti ta multiplikativni učinek, ki smo ga videli, ni samo za film, je mogoče v drugih cifrah, tudi za dediščino, ustvarjalnost, gledališče, sodobni ples in tako naprej. Ampak ta ne gre v roke teh ljudi, ustvarjalcev, kar pomeni, da če tisti, ki potem imajo dobiček od tega, tukaj pa so, seveda tudi tisti, ki to predvajajo slovenske filme in serije, morajo nekako pač ta sredstva dati en majhen del. Smo pa zelo ponderirali vse in so rešitve zelo prijazne, da ne bi jasno komu kakršnokoli škoda bila povzročena. In tukaj pa je treba najti konsens, pa ne samo v politiki, ampak širše. Gospod Prešiček. Jaz se bi pa mogoče vrnil na predstavitev in zakaj ta predstavitev bila tako pomembna, se mi zdi, kljub temu, da za kulturnike je bilo veliko številka. Zakaj se kulturniki dobro razumejo številke? Včasih ja, včasih ne, odvisno katere. Ampak zakaj so bile te številke tako pomembne? Ker razbija, prej so kolegice govorile o mitu, kulturi, ki potrebuje denar, da preživi pa tako naprej. Kultura je investicija v družbo, ampak kot so te številke pokazale, tudi gospodarske učinek ima kultura in to zelo velika. Če smo prej, če sem si prav zapomnil, 90 milijard na evropskem nivoju, 250 ali 270 AV sektor v Sloveniji z multiplikatorskim učinkom, sprav smo na 500 milijonov. In zapomnil sem si številko, pa tudi neki komentarji so bili, ker na koncu je bilo, da bi bilo treba v AV sektor investirati 50 milijonov, kar je v trenutni situaciji za nas nepredstavljivo. Ampak zakaj? Je zato, ker je bila prej številka, da AV sektor da, kar se fiskalnih učinkov tiče, 56 milijonov. Zakaj ne bi neki tega denarja Slovenija spet vrnila nazaj v ta sektor in finančno financirala. In prej smo rekli, da smo povečali, pa pol zaključil, finančne nadomestila na 2,5 milijonov evrov. To je en film. Kakšna 2,5 milijonov? Mi bi v tem skladu mogli imeti, 30-40 milijonov, če bi mi hoteli, da bi bila Slovenija prepoznana kot neka destinacija za film. Ker kaj se je zgodilo pod Netflixom? Res samo to, ker se mi zdi pomembno. Netflix je prišel v Slovenijo, posnel film, bil zelo zadovoljen. Po mojih informacijah pa sem se dobil z direktorjem Netflixa za Evropo pa za Afriko, ki je rekel, super lokacija, zelo malo transporta, zelo dober kader, ki ga najamejo večinoma v Sloveniji, in on bi bil pripravljen tudi, če kakšen drug film sfinancirati v Sloveniji, sam, če bomo pač mi imeli v skladu za finančna vračila pač 3 milijone, bomo pač en film posneli, če bodo sploh se še prišli za nam. Jaz bi rekel samo v teh številkah, da razumemo, o čemu se pogovarjati. In za konec, da bo kultura uspešna, in tukaj upam, pa ker smo bili že na večjih soočenjih, smo se tudi zmeraj strinjali, bi pač kultura potrebovala 2% integralnega proračuna na leto, da bi se lahko res... Hvala lepa. Imamo še, čas nam je skopo odmerjen. Glejte, meni se zdi pomemben napredek to. Te debate, ki jo imamo danes, so stare, imajo že dolgo brado, financiranje kulture, da ali ne, in trg in tako naprej. Za meni se zdi, v vseh teh letih je napredek to, da kultura prisluhne tem študijam, kakršnekoli že so, in vidi, da je to del nekega učinka, da ima to gospodarsko komponento. Pred 20 leti bi to bilo bogokletno sploh dati tako študijo. Napredek je. Vaše stališče do tega mojega mnenja?
gospod Novak? Jaz se seveda s tem strinjam, zlasti je to relevantno na področju filmske industrije, ki je najbrž kreativna industrija par excellence na področju kulture. In smiselno je, da se ta razsežnost filmske industrije v prihodnjih letih še dodatno okrepi, ker prinaša več pozitivnih učinkov za slovenski film. Prvi je ta, da potrebujemo večji obseg filmske produkcije v Sloveniji. Drugi je ta, da potrebujemo višja sredstva za mednarodno uveljavitev slovenskega filma. Tretji je pa ta, da celotni sektor potrebuje izkušnje, potrebuje visoko usposobljene ljudi, potrebuje visoko tehnološko opremo in znanje, ki omogoča razvoj in visoko kakovost slovenskega filma. Tako da razsežnost kreativne industrije je na področju filma ena najpomembnejših. Hvala lepa. Gospa Humar, kje bi pa vi postavili to ločnico? Že spet banaliziram, ker to moram. Imaš na eni strani Netflix, na drugi strani pa financiranje domače produkcije brez Netflixa. Kje najti tu ravnotežje? Jaz ločnice ne vidim. Pod prvo, en prevc je Gregor Božič, ki je pripeljal domov Evropsko filmsko nagrado za preomenjeno koprodukcijo, pa še mnogi prevci sedijo tudi med nami tukaj v tej dvorani, z izjemnimi uspehi. In vsi prevci dobro obvladajo Excelove tabele, jaz sem prepričana. To je recimo mit in ni res, ni nobene ločnice. Tisti, ki se ukvarja z umetniško produkcijo, mora presneto dobro obvladati svoje številke, ker mislim, da kdor ni poskušal producirati filma, ne ve, kako v bistvu zapleten posel je to in kako je treba sestavljati te kolone, zato da se potem pride do cilja. In so tudi številni zelo, zelo uspešni pri črpanju sredstev iz najrazličnejših virov. In to se mi zdi res pomembno poudariti. In zdaj toliko govorim, da sem pozabila vprašanje, ni ločnice. Če mi, rekel je gospod Prešiček, 2,5 milijona evrov je en film. Če mi posnamemo v Sloveniji en mednarodni, visokoproračunski film na leto na eni od slovenskih lokacij, mislim, to je 100-krat več, kot smo naredili do zdaj. To bi bilo že super in idealno. Če pa ne bomo vlagali v lastno filmsko produkcijo, v znanje, v ekipe, v ljudi, v domačo filmsko sceno, potem tega pozitivnega mnenja, ki ga je imel direktor Netflixa o tem, kako je krasno delati v Sloveniji, ker so tu kompetentni ljudje, pač ne bo. Tako da tu zame ločnice ni. To dvoje je zlepljeno med sabo in neposredno povezano. Hvala lepa, dr. Ignacija Fridl-Jarc. Slovenija nikoli ne bo Poljska, zato ker ima Poljska veliko več ljudi. In potem, s čim se moramo sprijazniti? Ja, kljub temu pa lahko ima Slovenija kakovost in jaz mislim, da je kakovost tista dobra vila tudi slovenske filmske industrije. Namreč večja kot bo kakovost slovenskega filma, večja bo tudi prepoznavnost, večja kot bo kakovost tehničnih ekip, več bodo sneman film pri nas. Sami po sebi pa imamo že eno dobro vilo, to je odlično lokacijo, geografsko lego Slovenije, ki je res izjemna za to vrstne produkcije. Tako da rada bi poudarila, ves čas seveda govorimo, tu smo na soočenju glede gospodarskih učinkov, pa vendarle kultura ni samo to. Rada bi poudarila, da je njen končni učinek pa vendarle duhovna rast posameznika, družbe in vsega ostalega, in zato menim, da filmska industrija kot taka mora biti seveda vključena v resor Ministrstva za kulturo. In z tega vidika ni važno, ali nas je 2 milijona ali nas je nekaj milijonov več, zato ker se mi zdi, da je, če bomo dosegli ustrezno debirokratizacijo postopkov, če bomo dosegli ustrezno finančno podporo, če bomo dosegli zakonodajo, ki bo gospodarstvu omogočala doniranje, potem bomo lahko enako učinkoviti kot Poljaki. Hvala lepa. Filme umorite. Kako? Reka ali smrt. Ja. Ne? Reka ali smrt, ne? A je to? Ja. Če dovolite, bi rad tole zdaj zaključil, ker sem pač zadnji kot takšen. Zadnji, ja. Ja, pač zadnji je prvi in prvi smo zadnji. Bi želel samo to reči. Tole, ko sem poslušal tele moje predhodnike, vse na koncu smo se kar vsi strinjali. Imamo dobre ekipe, imamo znanje, imamo prostor, vse imamo. Konec koncu vse imamo. Res je. Res je, to je tisto, kar sem jaz tudi prej čisto na začetku rekel. Mi imamo vse pogoje, smo majhni, smo kreativni, znamo,
treba je samo spodbuditi in podpreti stroko, strokovne, vsa društva, vse, bi rekel, te, ki se ukvarjajo z tem področjem in nekako nadaljevati v nekem pozitivnem smislu, da se ta naše področje filma, AV produkcije nekako podpre in to bo se brez skrbi vračalo na vsa možne načine. Verjemite mi, da vsi, tako kot je bilo že prej tudi rečeno, strokovnjaki, vsi filmski ustvarjalci dobro znajo Excelca bele, vse morajo narediti. Kaj pa je problem? Problem je, da morajo to načrtovati 2-3 leta. To je premalo pol leta, to je premalo 1 leto. In preden se film obrne, preden se vse to naredi, potrebuje svoj čas. In zato potrebujejo to, kar je bilo rečeno, stabilnost. Strah, nemogoče snemanje filma na različnih lokacijah zaradi birokratskih, takih in drugačnih preprek. Jaz se vam, spoštovane dame in cenjeni gospodje, spoštovana gospa ministrica, spoštovani gospod predsednik, vsi ostali, najlepše zahvaljujem za debato in tudi vam, gospod Brvar, za ključne besede, bile so preroditeljske. Hvala vam lepa. Hvala.